Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Od afere JBTZ danes mineva 30 let. Izmed akterjev afere sta Janez Janša in Franci Zavrl še vedno trdno v sedlu, da o Milanu Kučanu ali pa denimo Drago Isajloviču niti ne govorimo. Vi pa gledate oddajo VV Faktor, resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali. 33 točk je druga priložnost. Po 25 letih je prišel čas za nove ljudi in v prihodnost usmerjeno politiko. Slovenija si zasluži drugo priložnost. V zadnjem delu oddaje pa Joc kupuje Olimpijo. Potem, ko mu ni uspelo obnoviti bežigrajskega stadiona, razupiti Joc Pečečnik, zdaj menda kupuje nogometni klub Olimpija. Dovolilnega molka je še manj kot 30 ur. V nedeljo se bomo odločili, ali bomo končno pustili preteklo za sabo, ali pa bomo še vedno ujeti v preteklem stoletju. Kaj si lahko obetamo od liste novinarja Bojana Požarja v parlamentu, se bomo pogovarjali. Z Bojanom Požarjem in Jurijem Krajncem, direktorjem nabave pri Mercatorju. Dobrodošla. Jo, pozdravljeni, hvala na povabilu. Prosim. Boja, ne glede na to, da je Juri danes prvič pri nas v oddaji, najprej vprašanje zate, kot že rečeno, nekih 30 ur je še do začetka volilnega molka. Kako si ti osebno zadovoljen z kampanjo? Ja, to je, mislim, za me je vse prvič, ne? Zato bom rekel, je vse za me novo, jaz imam rad projekte, ki so novi in so kampanjo sem v bistvu pozval tudi z velikim zanimanjem. Ne? In to, mislim, ta dvojna vloga, ki jo na nek način imam, ne, mi je pravzaprav to tudi omogočila. Ne? Bil sem nek akter te kampanje, ker sem pač predsednik stranke oziroma liste, ki kandidira na volitvah in hkrati pač se veš, kako je to, Aljoš, ne? Nikoli ne moreš pozabiti, ne, tistega novinarskega čuta, ne, pa tega novinarskega pristopa in principa in sem to tudi opazoval tako z tega vidika, neko veku, večplastno, ne, in z večjih dimenzij hkrati in zato se mi je, lej, meni se zdelo blazno zanimivo, je mogoče naporno, bolj naporno, kot sem mislil. Jaz sicer imam neke kondicije zaradi pač teh mojih treningov, ki teko in podobnih športa in podobnih stvari, ampak vseeno je zelo, kako rekel, psihično in fizično naporno, ampak ni še zdaj čisto konec. Ne? Zdaj, danes sem prebral nekje, zdaj ne vem, na Twitterju, kje, da je v principu odločenih samo tretjina ljudi, in še ta tretjina je odločena samo v tem, da so neodločeni. Ne? Ne? Ja, tako da je ja. V principu je pravzaprav vse odprto in tudi prej, ko si rekel, da je še 30 dni do volilnega molka. Jaz mislim, da letos ne bo kakšnega posebnega pravega volilnega molka. Ne? Zdaj prvič se mi zdi, da je že zadnjič sodišče, zdaj mogoče se motim, no, dovoljuje objavo anket javnega mnenja. Ne vem zdaj točno, lahko zdaj mediji objavijo v soboto te ankete ali ne. Če pa ne, bodo pa objavili petek zvečer, 24 nič. Ne, ki bodo poskušali narediti še zadnji zapor pa dopovedati ljudem naj ne volijo liste novinarja Bojana Požarja. Ne. To mislim, da bo ta glavni cilj teh ankete zadnjih. Ne. To je ena stvar. Druga stvar je pa to, da so tukaj še socialna omrežja. Ne. In leto se bo, mislim, da kampanja nadaljevala do, ne vem, do 7. zvečer v nedeljo. Ne. Preko Facebooka, preko Twitterja, tam je sicer malo milejša, ampak ta kampanja bo. Skratka, s kampanjo sem zadovoljen, ampak ni je še konec. Ne. Ja, vse mene, glede na to, imaš prav, koliko je bilo nekih bizarnih situacij v tej kampanji letos, me ne bi presenetili časopisni naslovi v ponedeljek. Ne. Volivci so se po zaprtju volivč premislili, ne, in doživeli smo velika presenečenja, ne, ker vidimo, da tu je vse možno, ne, pri teh ustvarjalcih. Rad bi samo še dodal, se upravičujem, Juri, no, rad bi samo še dodal to, da me pa zelo pozitivno preseneča to, kar se mi dogaja včeraj, pa tekom današnjega dne, da dobivam veliko elektronskih sporočil, ljudi, ki jih ne poznam, za katere v življenju nisem slišal, ne, državljanov iz raznih krajev Slovenije, ki mi pišejo, ne, mi želijo dobre želje za nedeljo in hkrati pošiljajo skene glasovnic, kako so že za to našo listo glasovali na predčasni volitev. Mislim, tega je neverjetno veliko, sproti moram brisati elektronsko pošto, da se mi ne zabaše, ne, ampak mislim, to je pa zame tako prijetno presenečenje, da je to res nekaj neverjetnega. Ja. Juri, kaj je recimo tebe prepričalo, da si se podal v to volilno bitko, da kandidiraš in to bo sicer potem pozneje Bojan razložil, si tudi kar resen kandidat, da prevzameš eno zelo odgovorno funkcijo po volitvah? Tako, dve zadevi sta glavni, ki sta me prepričala. Se pravi, eno je to, da mladi končno prevzamemo odgovornost v naši domovini in začnemo aktivno sodelovati, ne pa zgolj spremljati
tako rekoč na kauču, kot radi včasih v Hecu rečemo. Drug glavni motiv pa je bil, da je v bistvu lista novinarja Bojana Požarja resnično nastala kot civilna iniciativa. Z dveh, treh ljudi je to nastalo, mislim, da dokaj resno gibanje za slovenske razmere. In pa tudi cenim Bojana, no? Bojana Požarja, mislim, da je lahko rečem najbolj uspešen slovenski novinar, ki je dokazal tudi, da lahko uspešno vodi svoje podjetje in verjamem, vedno govori resnico, je premočrten, zanesljiv, tako da to so nekak te tri glavni motivi, ki so mene pripričali. No, če povzamem, se pravi mladi, da prevzamemo odgovornost, drugo civilna iniciativa, tretjo pa mislim, da je definitivno Bojan en tak lider, ki ga slovenska politična scena krvavo potrebuje. Bojan, kjer so pa tiste Jurijeve kvalitete, ki recimo tebe prepričujejo, da je eden izmed kandidatov, ki nekak kažejo, ne, da vendarle, čeprav ste nova stranka, lista novinarja Bojana Požarja, ima zelo kvalitetne kandidate na teh volitvah? Ne? No, zdaj, najprej se bom Juju zahvaliti za tale, za to, za to, ja, to kar je povedal meni. Zdaj, verjetno bo težko koga prepričal. Ni vse eno, kdo kaj reče. Ja, ja, da je to ni bilo dogovorjeno, ampak ni bilo, ne, ni bilo, ja. In, ampak res je to, kar ja, videl ste še novo v politiki, ko boste v tem času, da boste to prej dogovorili. To je problem, ne. Ja, ja. Ampak to sem hotel reči, ne, Jure, ne, je direktor nabave v Mercatorju, ne. Mislim, da ima Mercator, Jure mi bo lahko popravil približno milijardo evrov letnega prometa. V Sloveniji naredi milijardo na vse regije bivše Jugoslavije pa čez 2 milijarde evrov prometa. No in Jure je tukaj odgovoren, mislim, da za pol milijarde. Ne? Tako, on je čez teden dela ta vrhunski job v Mercatorju, čez vikend se vozi v Anglijo, kjer študira magisterij na Cambridgeu. Ne? In tako, to hočem reči, on je recimo prototip, ne, naših kandidatov. Ne? Take ljudi, kot je Jure, lista novinarja Bojana Požarja pošilja v politiko. Medtem, ko je recimo na listi Marjana Šarca nek kandidat za gospodarskega ministra, upokojeni bivši direktor Leka, ki je znan potem, da ima pač na računu nekaj milijonov evrov, da se v zadnjem soočenju, jaz sem stal za njega, ni mogel ničesar odločiti, ničesar se ni mogel odločiti, ne, in da če zgooglamo njegovo ime, bomo videli, kako je pred leti nadiral enega od znanih slovenskih sindikalistov, gospoda Lukiča, ne, s takšnimi banalnimi besedami. Ampak Jure je pa prototip človeka, ki jih pač mi, ki jih naša lista, ne, bom rekel, zdaj ponuja na politično prizorišče, ne meni in ne njemu, ni bila potreba, da vstopimo, da gremo v politiko, oba bitva imama svoje posle, živiva od najnega dela in sva se pripravljena pač angažirati zato, da bi v tej državi nekaj naredili. Ne? Žal pa je, da se lahko recimo Jure in takšni šele danes predstavimo, ne, recimo javnosti, v teh soočenih nikoli ni bilo govora o tem, kdo so kandidati, kdo so ti ljudje, ki jih posamezne stranke zdaj ponujajo na sceno. Kdo so ti ljudje? A mogoče, Aljuš, pa Jure, spovemo, koga recimo ponuja za gospodarskega ministra, ne vem, recimo Alenka Bratušek, ali pa Bojan Dobovšek. Ne, Bojan, jaz mislim, da še hujše, še za Janeza Janšo, ne, vsi mediji nas prepričujejo, Janez Janša bo zmagal volitve in noben medij ga ni vprašal, kdo bo finančni minister in tako naprej. Ne. Mislim, še nekaj, kaj je, zdaj pa pogledajte, ne, recimo, omenil sem že kandidata Marjana, liste Marjana Šarca za gospodarskega ministra. Poglejmo še socialne demokrate. Oni ponujajo Dušana Olaja, človeka, ki je še pred kratkim nakazoval denar v davčne oaze. Ja. Novembra lani nakazoval. In to je človek, in to nekdo, ki je preko posel dobival denar od države. Skratka, ljudje, dejansko, lejte, tukaj so naši kadri in bilo bi res pametno, da se koncev Slovenci malo pogledajo programe, pogledajo ljudi, ki mislijo te programe osrečevati in vržejo list za nas not. Ja. Izvoli, Jure. Ne, mislim, neverjetno. Sicer sam nisem politik, ok, s tem, ko sem zdaj vstopil v listo novinarja Požarja, eventualno jasno, tudi prevzemam, tudi politično odgovornost, ne samo gospodarske, ampak nekak z strani stranskega opazovalca, tudi ko se pogovarjam z kolegi iz Cambridgea, se mi zdi nekaj neverjetno, kaj se dogaja, ne, na trenutnem medijskem prostoru in kako tako imenovani ti old spinneri vrtijo to zgodbo. Ne. Se pravi, gradijo Janeza Janšo na teh lestvicah favoritov, v bistvu pa odzade vse peljalo k temu, da zmaga lista Marjana Šarca, medtem ko pa listo novinarja Bojana Požarja so v bistvu čisto degradirali, izključili iz medijskega prostora, ne dajo priložnosti, da se predstavijo ljudje, ne dajo priložnosti, da se predstavijo ideje in v bistvu ampak, je že... Ampak, Jure, si ti presenečen, se če pogledamo vaš program, ne, neizprosen obračun s tajkuni, finančna policija, pregon gospodarskega kriminala, revizija vseh spornih pogodb, ja, meni sploh ne čudi, da vas nikamor ne spustijo, ne, meni čudi, da so vas spustili, danes v to oddajo, jaz sem se bal, da se vam bo na cesti kaj zgodilo, ne, ker to je za njih res, to moraš priznati, to je za njih ne vojna napoved, tako rekoč dokončni obračun, ne, z vsem, kar je naplavilo teh 25 let tranzicije v Slovenijo. Ne. Definitivno, mislim, da se Ljuš to zelo dobro povedal, to je res zadnji tisti obračun, ki obstaja po 25 letih
letih. Doben se pa ne vpraša, kdo financira Marjana Šarca, a ne? Njegova kampanja ne zgleda zdaj najbolj poceni, ne? Imajo voda, imajo pisala, imajo avtobuse, imajo ogromno plakatov. Ja, no ti se na to spoznaš, ti veš, koliko stane voda, koliko stane prevoz. Ni zastojn sigurno to, a ne? O tem se pa ne govori, ne? Žal. No, mogoče bi zdaj tukaj sam še dodal, pa jaz sem govoril o tistih pismih, ki sem danes dobil, ne. Zdaj smo se prej pač, Ljuš, povedal si ta medijski embargo, ne. Ampak moram pa reči, da sem pa zelo vesel, da dobijam tudi pisma novinarjev. Danes sem recimo dobil pismo novinarja RTV Slovenija, športnega novinarja, ki mi je poslal dopis, ne, za priloženo glasovnico, da je glasoval zame. Povedal je, da se je odločil glasovati zame iz dveh razlogov, ne. Prvič, ker me spoštuje kot novinarja in se mu zdi korektno, da podpre stanovskega kolega, ne, pri vstopil v politiko in kot drugo prepričal sem ga za točkami programa. Ne? Tako da sem maksimalno zadovoljen. Točke programa in stanovski kolega in mislim, da smo na pravi poti. Zdaj se po mojem zadeva tudi lomi. O tem sem jaz danes pisal na spletnem portalu. Zdaj se glasovi selijo iz liste Marjana Šarca na listo Bojana Požarja in to je zdaj ključno. Če mi pridemo v parlament, bomo mi tisti jeziček na tehnici in mi bomo lahko povedali, ne, kakšna vlada. Ali bo Slovenija imela reformno vlado, ali pa je Slovenija ne bo imela reformne vlade. V tem primeru, izvoli. S tem se tudi definitivno strinjam z Bojanom. Ne? Sam sem živel v Ameriki, zdaj se šolam v Angliji in če bi kolega novinar, a ne, iz tega novinarskega stanu kandidiral v politiki, pa v tujini bi ga vsi novinari podprli maksimalno. A ne? Vsi bi bili predolg ponosni. Si bil izven Slovenije. Vsi bi bili ponosni, medtem ko pa pri Bojanu je bilo pa ravno obratno. A ne? On je nastopil prve meritve, so mu izmerile, mislim, da tam okoli 2,5%. To ne, od 2 do 14. Ja. Najprej. Bil je med top 20 najbolj priljubljenih, že mislim, da na 17. mestu. Pol je sledilo soočenje na Siolu v Planet TV-u. Naslednji dan je trenutni predsednik vlade grdo obračunal z njim v intervju in pol se ugasno, a ne? Ja, čeprav nisi politik, vidim, da zelo pozorno spremljaš, Jure, to je hvale vredno, tako da ne greš na suho v politiko, ampak tole bi še vprašal, ne? Če boste šli v vladno koalicijo, Bojan, če boste jeziček na tehnici, bo Jure nekaj resen kandidat za gospodarskega ministra, čeprav razumem. Ja, jaz Jureta z tem njegovimi referencami, z njegovo, kako bi rekel, pojavnostjo, z njegovimi sposobnosti, retoriko, znanjem, ne, in vsem o temu, kar sodi zraven, ne, mislim, da bi bil odličen gospodarski minister. Jure, kako ti vidiš to funkcijo, recimo, kaj je tist, kar bi bilo vodilo, če bi ti dobil to zaupanje, kaj bi bilo vodilo tvojega mandata, recimo? Mislim, glavne smeri so, da trenutna klima, gospodarska klima in pa predvsem neko gospodarsko, neko razpoloženje pri ljudeh, ki delajo v gospodarstvu, tudi pri delavcih, ki so zaposleni, je zelo slabo, a ne? Se pravi, jaz vidim dve glavne stvari. Ena je, se pravi, davčna razbremenitev podjetij in posameznikov, drugo pa privabiti čim več in ogromno tujega kapitala. In pa tretja zadeva, v tujini obstaja ogromno Slovencev, ki žal niso našli priložnosti v domovini in se šolajo na šolah, tudi če želite, Oxford, Harvard. In z njimi, ko se pogovarjam, ko se družimo tudi po svetu, vsi imajo željo priti nazaj, pomagati na nekih izvršnih funkcijah, ampak trenutno jim je žal to onemogočeno, ker se kadruje pri nas tako, kot se žal kadruje. Lahko pa rečem, če bom jim to ta priložnost namenjena, da bi bil gospodarski minister, sigurno ne bojo morali biti predsedniki uprav ljudje, ki ne bodo dosegali rezultatov, ampak bo rezultat izključno merilo, se pravi, kakšna je dobičkonosnost podjetij, koliko prispevajo v proračun. Ne bo se moglo zgoditi, da predsednik uprave, ne vem, športne loterije postane nek bivši telovadec, brez enega dneva delovnih izkušenj v realnem gospodarstvu, medtem kot pa en človek star 34 let z izkušnjami iz resnih multinacionalk mu pač ne uspe in ga ta favorit tranzicijske levice žal premaga. Ja. To so eni takšni pokazatelji, ki se v normalni državi leta 2018 ne bi smeli dogajati. Bojan, zdaj eno še vprašanje, preden bomo šli počasno v glase in se boš ti poslovil, ker greš še na današnje soočenje TV Slovenija, edino, kjer ga lahko prideš, ker po zakonu moš priti. Ne? Srečno. Zdaj vsi neki pozivajo, ne, to je malo fascinantno, od Marjana Podobnika do Norma M. Korošec, do Zorana Jankoviča, da naj ljudje volijo druge stranke. Ti si praktično edini, ki še zagovarjaš, da naj ljudje volijo tvojo stranko, ne? Ja, tudi tukaj greš nekako nasproti trendov, ne? To je neverjetno, ja, zdaj, ta stvar, ne, kako bi rekel, naša lista je šla v politiko zato,
da pride v parlament, smo mi spošli v politiko, da pridemo v parlament in da skušamo v parlamentu uresničiti naš program. Ne? Ne pa, da zdaj 2-3 dni pred volitvami začnemo prodajati naše potencialne volilne glasove. Ne? Takega še jaz se pravzaprav nisem videl. Ne? In mislim tudi, da to, da taki pozivi nekaj podobnega imajo podobnik, recimo pred dvema dnevoma skušal nam dopovedati, sploh ne vem zakaj, ne? Kako sploh pride na takšno idejo, niso naleteli na doben, mislim, odziv. Ne? Jaz si sploh ne predstavljam, da bi zdaj recimo sklical kandidate naše stranke, ne? Iz čistega mira, recimo Juri in ostali, mi rekel, glej, zdaj mi pač ne bomo več naprej kandidirali, zato ker bomo dali glasove, ne vem komu, mislim. Takšna nezrela demokracija pa Madona nismo več. No? Bili smo navajeni, da to počne bivši predsednik Republike Milan Kučan, ne? Ampak zdaj on skoraj ne prije do besede, ker se je našlo 12 drugih, ki zdaj na mestu njega to nalogo. Ko vse kaže, bo jutri imel spet intervju v Mladini, ne? Ja, še Milan petek, Kučan, ne? Še pa ure do tega jutri, tisti zadnji petek. Čeprav napoveda ni bil, ne? Ne vem, ampak vse je vedno bilo, no? Tako da bomo videli zdaj mogoče, pustimo se presenetiti, mogoče bo zelo v soboto na spletu, ne? Pa bomo videli zdaj, kako se je opredelil. Prejšnji teden se še ni mogel. Ne? Ja. Bojan, tebi hvala lepa, dobro se drži na TV Slovenija, mi pa se vrnemo po oglasih z Juretom, ko bomo nadaljevali z komentiranjem gospodarskega programa Liste novinarja Bojana Požarja.